Danes bomo pripravili potratno potico. Testo lahko uporabite popolnoma enako, kot smo ga pripravljali pri prejšnji potici, ki je bila zvita. Že vzhajeno testo preložimo na podlago, na katero smo prej pomokali. Pri tej potici rabimo dva valjerja, vidite, da imamo enega manjšega, enega večjega, pač zato, da bomo lažje prestavljali. In vsekakor najprej moramo to testo razvaljati. Ponovno valjamo, kot smo se že to naučili prej, čim bolj v štiri oglato, koliko se pač da. Da nimamo preveč potem odpada od pri testu ali pa pri sami zviti potici se nam zgodi, da imamo sredinsko potico izredno debelo, ker je tudi testo debelejše. Kar se pa tiče stranskih potic, so pa potem manjše, če testo ne razvaljamo lepo na štiri oglato. Tudi zdaj, tudi iz tega testa. Iz 1 kilograma moke bomo dobili 3 modele potratne potice. Evo. Še ta. Sredino malo ven. Ponovno. Poskušamo malo oblikovati z rokami. Če sredina predebela, jo lahko tudi z valjarjo malo raztegnemo. Zdaj se bomo tole razdelili nekje na 3 enake dele, približno. Evo, takole nekje na 3 dele. Takole. Ker smo rekli, da bomo dobili tudi 3 potice. Takole. Takole. Pripravimo si peki papir. Tu rabimo dosti daljši peki papir, ker drugače bomo potem videli, bi imeli težave, da bi to testo ali pa potico prestavili v model. Prestavimo. Še zdaj se lahko kar pomagamo. Če tule lahko razvaljamo. Takole. Paziti moramo spodaj, da imamo še malo peki papirja, ker drugače ne bomo težko prestavili v model oziroma ne bomo imeli potem zakaj dobro prijeti. Evo. Malo odebelimo spodnji del potice. Evo, in zdaj damo na ta model damo orehovna del. Zdaj bomo sestavljali to potico. Orehovna del naredimo enako, kot smo ga delali prej. To se pravi, poparimo orehe z mlekom, dodamo malo sladkorja, limonine lupine in pa seveda ne smemo pozabiti na rum in pa na vanilje sladkor. Ta potica je kar priročna, ker je dosti manjša, ker če naredimo potico to potratno čez celi pekač, je včasih težko, da jo tudi pojemo, to pa bo dosti manjša. Taka, ki nam bo šla v 1,35. Evo, zdaj rabimo konec biskvita, rob odrežemo mogoče malo v stran in pa potem
odrešamo en biskvit, ki smo ga seveda prej spekli. Sestavljamo, zdaj damo skutin na del, v skuto tudi nismo dodali nič drugega kot sladkor in pa cimet. Lahko bi dali tudi jajca, lahko kislo smetano, odvisno pač, koliko imamo skuto suho. Preveč suha tudi ne sme biti, kajti to nam da potem vlažnost potratni potici. Potratna potica je najbolja naslednji dan, ko se vsi ti okusi lepo med seboj prepojijo. Evo. Ponovno damo. In pa ponovno orehe. Malo trši nadev mora biti, ker drugače nam vse skupaj lahko zleze. Malo pogladimo, tudi tukaj nekje preveč ne pretiravamo z rozinami. Zdaj, če jih imate radi, lahko čisto komot jih tudi dodate. No, ravno zaradi tega, ker smo si naredili večji papir, bomo zdaj to testo čisto enostavno spravili okoli naše potice. Drugače nam se lahko zgodi, da se nam celo testo raztrga. Višek odrežemo. Zaključimo vedno spodaj, da imamo to skorjico dokaj potem lepo. Evo, takole. Stisnemo. In sedaj premažemo z vodo. Rob, da se nam bo lepo zlepila. Odrežemo. Nam se testo lepo sprime. Voda je kot eno lepilo. Evo, še obrnemo. Na tej strani. Pomažemo z vodo. Takole. Zlepimo. Stisnemo, da se sprime. Evo. In prestavimo v model. Evo. Ravno to je zdaj to, da imamo dovolj, da lahko primemo. In potičko prestavimo v model. Zvečni papir samo odrežemo. Na to potem pustimo malo vzhajati in premažemo z oljem ali maslom in pečemo pri 175 stopinjah 40 minut. Evo, in da vidimo naše potratne potice. Ko smo jih spekli, po 50 minutah smo jih pustili 2-3 minute v tem modelu in na to dali na kuhinsko krpo, da se ohladijo. Še je topla. Ok. Evo, takole nam tole potem tudi izgleda. Tako da
so brezlaktozne, tako da brez glutena, brez laktoze. Edino jajčka smo dali not, kot ste videli, v samo testo. Tako da vam želim vam res vrhunsko in pa lepo delo. Čisto enostavno je, lahko si karkoli tole potem zavijete, date v zamrzovalnik, lahko si jo zrežete in tudi tako date v zamrzovalnik. Tako da, ko že enkrat delate, si naredite malo več, da ne rabite potem delati vsako najmanjšo stvar posebej. Tako da, najlepša hvala, pa se vidimo naslednjič.